v začetku je rekel, v vhodu v gost je tako območje 10x10 metrov in v to te lokaciji. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Kje smo pa danes? V trgovini, ne? Liamček je prišel pomagal v trgovino. Lejte, kaj smo vzeli. Lejte, kaj smo vzeli. Barve za jajčke, pa jajčke. Jam, umi. Ja. Zdaj pa te mi bomo še to malo po nakupah naredili, nekaj nakup, pa gremo naprej. Iki pa Sanja sma oddala malega v varstvo babici in zale mi dva sma oddala tudi pač pakete, ki je na pošto, tako kot vidite, tako vsaki dan nosimo vaše pakete predno na pošto. Mi dva šibama zale lepo na masažo, spet Sanjini omi v salon. Moram vam pa umeniti, da Sanjina oma prodaja stol za pedikuro, zelo po nizki ceni, lejte tule spodaj njena telefonska številka, se še da zmeniti za ceno, tako da pokličte jo. Ful dobro stol je, lejte, tule je slikica. Svetovn je, jaz vam povem, ko novi, pokličte, če se ukvarjate s tem. Skokec na drugi dan. Na sprehode, ki smo. Se luftamo, lej Lijama. Ja, on pa kjer žimljico. V daru eno, pa gremo, vzimamo makoko. Mami, tu, Kiki pa tu in Lukas je pa tam. Tuki tam. Hibamo mi na eno ful dolgo turo. Danes smo se zmenili, da bomo šli na en ful dolgi sprehod, tako je na 2 urce. Okrog in okrog sveta, pa je tav. Kaj vidiš, kaj vidiš? Kaj? Ribice so? Ja, jem pum. Ne boš pum. Le, ja. Kdo je bil pacek. Eni so bili paceki, pa so vrgli na 3 flašo. Riba! Ribo, kličeš, ni ribe. Ja, ne se je nebo v takem. Ha, noči vrgo. ni ribe. Smo že davč prišli, Liam, jel? Ja. Ja, ne? Kaka pot je za nami, pa še pred nami, še naprej. Mamina je, koji samo posla, sama, 2 posla tu. Če smo počasna. Za nas pa se mi zdi, nas bo dež dobo, ker malo je že začelo škrapati. Da se nam dež uljiv, mi smo pa zdaj točno 1 uro še od doma. Da je rekel, da Kiki ne viša. Ko si nor taki breksen pretišal, 2 fanteka, enega večjega, enega manjšega, pa še vauzek. Pa še mam je zdihovala, sem še njo za kravatelj svlejko gor po bregi. Tako da, Kiki ima to, Kiki bo shujšal v enem mesecu. Vroče je, da smo zdaj prelezli. Imamo še taki lepi uinek dol, še mislim, da je njih 800 metrov, 900. Pa smo doma. Kaj si, Janor, utrujajoče. Zdaj pa ta veliki brejk je pa tak navzdal, pa sem rekel Sanji, zakaj se mi ne vsi 4 zbašemo na en vauze gor, pa še hitro bomo nazaj. Zdaj pa gremo barvat. Jajčke! Gremo barvat jajčke! Ja? Bomo jajčke prebarvali. Toto. S tetemi barvami, ne? Ja. Boš ti nabarval tote jajce. O, pa kaj je to? Listek, daj pokaži kameri. Pokaži gledalcom, hitro jim pokaži. Zlato, neka zlatiga gor za na jajčke. Supeca, mi bomo za to lepo barve imamo, vodo rabimo, mami. Jajčki se že kuhajo. Za tiste, kjeri se pa sprašujete, ko smo včeraj imeli livestream, lejte, tu je naša potička, sicer je ful okusna, ampak mal je taka, da se razleti, ne, ni glih taka kompaktna, tako bi mogla biti. A ve, kjeri pa smo naredila narobe, da naraz pada potička? Če ve, kjeri narobe, kaj smo naredila narobe, da je potička pada naraz, Sanja, mislim, da smo kar včera vulko stvari naredila narobe. Pa ne, če smo vse vrej prišlo testo, pa vse samo kar razpada. Okusna pa je, to pa namo se lagali, je pa odlična. Liam je že ta prava princeska, je že zrita glavo. Jajčke imamo pa rajk, jajčke potunkamo v barvo. Mami, demonstriraj. Ja, vroče je. Evo, legem se bo barvala, zdaj pa počakaš, pa malo mešaš. A ti da mi jajčko vote? Vroče je, ne? Evo, tak. In da imam not, počasi, počasi. Tak, evo, zdaj pustima noti. Pustima taj noti. Evo, super ta. Pa si barval jajčko. Lej da ti gre super, ti gre počasi. Evo, a ti bo pa prijel eno vročo jeco. Pa boj, da jaz moram met direktni na nos gor, kako sem videl. Wow, koliko lepa je. Prava zlata jajca, fakaj, še pa res nismo nikoli naredili. Nikoli žulej, da naredi, ne pari. Da jaz pa moram bajet tak naredi. Pa malo se barva dolgnije, to pač. Kaj, mami? Vroča si. Jo, bo zdaj v bistvu premagati. Ja. Veliče? Peče, ker je vroča jajca. Tak lepe so. Vse so tako lepe.
Mati bomo pa dala še eno, samo je vroča, ho ho ho. Še William Barrow, še. Zdajte, to kako lepo jačko, zdaj pa tako na fruška, ne viš? No daj, no daj, jačko, no daj. Iii, kako lepo barva. Zdaj pa je še samo zelo daš. No daj, jačko, tak, zdaj pa pusti, no ti pusti, voli. Zdaj pa pustiš, tako si to popusti ven čas. William barva jajčka, samo Ati ima pa najlepše barve. Kjer od vas ima take barve? Take verjetno imate večinoma, take ko pa jaz, pa zelo jaz prvič vlej vim, da možeš tako narediti. Je, kjer od vas, daj napiši komentar, če kjer na take način barvo. Me zanima. Pa lajkaj video! A! List isti lajk za naše jajčke! Za Kristjanove jajčke, uuuu! O, jaz sem naredil vijolično, kjer ima taka modra, jaz se zmešala z rdečo, nije prišla vijolično. Ati! Ati, no! Novo barvo. Vesele veliko nočne praznike vsem. A ti? Lepo je, ne? Lepa, ne? Ja, malo je. Kako je lepa, noče mej, noče jo mej. Še malo, pa jo lahko pustiš, je ne rabiš mešati. Veš, samo da se barva, se bolj prine, pa bo še lepša jajčka. Mami, ti si so fun, jej! Prav zanimivo je. Leto še je bolj zanimivo, ko lahko lijam bolj za stopi, za kar se gre. Zdaj še pa, eno žličko, Ati pomaga, lijamo. V bistvu to te jajčke, ful lepo pride, ko so lepljive, ko si so lepljivo barvo, ko sem naredil. Leto, kak je to lepo, ka ni? Lejte to. Svetovno, svetovno. Zdaj še pa, ena je roza, celo sta z mamic naredila, super ca. Mislim, da je to tista, ko je padla v oranžno, pa v rdečo, pa rumeno, nekaj takega. Toto le, ne? Čakaj, toto? Toto i ja. Ja, ti ne možeš imeti na rokice, veš, ker Ati ima rokavice, ti nimaš rokavice. Samo takle oblepimo za toto folijo, pa tako tisneš pa... Evo, kako se lepo odlepi. Kaj ni svetovno? Kaj ni svetovno, pa še tule malo zalepiš, pa odlepiš. Uaaaaa! Jaz tako amazed na tem, o moj bog! O moj bog, toto je jajčko bo pa letos ful lepe. Takle in imamo vse v stilu praznika, pogledajte si rožice, najlepši zajček tukaj, hop hop hop, pa jaz cel sem pobarvan, se to ni važno, ker tako ali tako vam celo roko pobarvano. Lejte, lejte, če pa jajčke niso lepe, toto letos te pa res ne vem, nismo še naredili takih lepih jajčk, le še ena roza je tu. Roza, ratala roza. Ne, vede smo roza, dobro. Malo smo oblečeni, ker je malo bolj hladno danes, ampak ni važno. Zajček je nastavo nam jajčke, Ati jo je prišepnil na uho, da je nastavo jajčke v goši, tule pri nas doma. Tule lej, gost, tu je nastavo jajčke v začetku, je rekel, v vhodu v gost je tako območje, 10x10 metrov in v toti lokaciji s nastavo jajčke. Če ti jih 5 uspe najdit, si zelo, zelo, zelo priden. Če ti pa vse uspe najdit, te si pa top največja legenda, ne? Mami bo pa malo pomagala, ne? Kam boš pa dal jajčke? Tu. Tu not jih boš dal? Ja. Uaaaaa, gremo iskat. Jajčke bi že mogli biti neki tu, je rekel. Ja, kaj pomeriš? Mene si ti, kusti me. Ja? Mami bo za sebe iskala, ti pa križi. Kar najdi jajčke, pa jih kar poviraj. Tu je jajčka. Hitro je notri, pospravi. Hitro je pospravi. Kje še še jajčke? Kol se obrni, pa poišči še jajčke. Kje še še? O, tam je jajčka. Hop, hop, zajček je nastal jajčko. Še. Še. Tam. Hitro, no, data v cikrček. Hitro v cikrček, data. Lepo, da se ne nastrejo. Tak, rahlo. Evo, pa še to, tole, kako je lepo. Super. Tam! Liam najde! 1, 2, 3, ne? Še! Še! Še so! Kje so še jajčke? Kaj če bi še tu malo šli, jel? Tam! Tam! Kak davčo je zagledal! Kje? Kaj šesta je že to? Šesta je že, no? A še? Takle bomo dala. Kak imaš polno! Koliko je zajček rekel? Pet jih že imaš, pa si ful vredi. Tam, tam! Še eno, še eno. O, tam je še eno! O, moj bog! Bravo! Evo, pet si jih najdo. Zdaj pa, če še jih še pet zmažeš, te si pa tak superca. Oba, vun ti je padla jajčka. Ja, malo je mazano. Lej! Celih pet jajčki je najdo. Kaj če se? Še? Še? Ok, gremo iskat. Gremo iskat. Idi tja notri v travo. Idi v travo. Tam! Bravo, počasi stopi prek. Bravo! Našo Lijan je rekel.
600 jajčkov si že najdo. Kaj če bi mi malo cekerček spraznili, ker mislim, da več kot 6 jajčk ne nagri notri. Ha? Spraznimo cekerček? Ne. Ne, kam boš pa taj dal? Tak. Tak? Evo. Ne. Še? Ja. Ki te še še? Tam. Ki? Oh, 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 oh. Še? Am so, ne? Ja, zajček ti je dal tu notri, jel? Je rekel, da boš dobil darilo, če najdeš vse. Darilo dobiš? Še! Obrni se. Še! Tam! Samo mislim, da ti zgubljaš jajčke, veš? Wow, kaj če jih zdaj preštejemo? Ih preštejemo? Taki takli bomo vunce sipali, pa bomo prešteli, koliko jajčk smo najli. Koliko jajčk smo najli? Čaki, ena, dva, tri, štiri, pet, šest, sedem, osem, devet jajčk. Še ena nam fali. Zdaj pa to kar pusti tu, pa kar vzami košarico, pa gremo še eno zadnjo poiskati. Hitro gremo poiskati še eno zadnjo. Ena ti fali, Liam. Mislim, da eno smo zgrešili, neki tu bi moglo biti. Zajček je rekel, da bi mogla biti pri vhodi, ko greš notri v gost. Pridi. Ki bi mogla biti? O, tam! Bravo, vse smo najdli. Vse je Liam najdo. Dajte en like za to ti video. Liamu je ratalo vseh 10 jajček najdit, ko jih je zajček poskril. In zaj bo dobil neko darilo, ne, od zajčeka. Dajte napisati v komentarje, kak ste pa vi preživeli veliko noč. Ste iskali jajčke, ste jih barvali, kaj ste delali? Mene to zanima. Ajde, gremo nazaj v hišo. Pa upam, da vam je bil toti vlog všeč. Lajkajte, komentirajte in imejte se ful lepo za praznike. Uživajte. Kiki Family vas ima rad. Čau! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.